Pozdravljeni, sem Ines in vi gledate Dancers Life Stories. Danes je z mano Krista, ki že dolga leta poučuje ples v Ljubljani. Trenutno pa največ časa posveča afro-urban plesom in kizombi. Krista, predlagam, da nam svojo plesno zgodbo zaupaš kar sama. Tako da, kdaj si pričela s plesom, skozi katere faze te je peljal tvoj ples in seveda, kaj počneš danes, kako izgleda tvoja rutina. Okej, ja. Zdaj, moja plesna zgodba sega kar daleč nazaj. Resno sem se začela ukvarjati s plesom, recimo, da je bilo to nekje v 3. razredu osnovne šole, ko me je mami peljala na treninge od Mojce Horvat. Tam smo trenirali jazz oziroma show dance in smo začeli delati razne tudi predstave, na tekme smo hodili, tam smo bili z skupino, sem bila dvakratna svetovna prvakinja, na to smo najvišje prišli. Ja, hvala. Ja, v glavnem to je bilo res noro, ne, se pravi, v bistvu je izgledalo tako, da sem hodila v šolo, potem pa takoj na trening in domače naloge učiti in potem spati, ne, tako da je bilo kar aktivno. Potem to sem delala nekje, tako živela nekje do 2. letnika srednje šole. Potem sem pa čisto slučajno videla v Ljubljani plakat Salsoteka je takrat organizirala delavnice z Elderjem Sanchezom. To je Kolumbijec, ki živi v Londonu in ima tudi svojo šolo. No, in sem rekla, joj, to bi pa mene zanimalo, vedno so me nekako latino ritmi precej pritegnili. Ja. Okej, in tisto leto mi še ni ratalo iti, ker smo imeli svetovno prvenstvo, no, pol, ko se je prekrivalo, potem naslednje leto sem pa spet videla plakat in okej, zdaj pa lahko grem, ja, zdaj imam čas. No, in sem šla probat in sem se takoj pač zaljubila v ta ples in v ritme in to je bilo čisto nekaj drugega, ples v paru, plešeš z moškim, recimo takrat sem bila najstnica, vse se nekaj novega se dogaja, ne, mami ni bila preveč navdušena, ker sem hotela vsak večer iti na salsa zabave, ne. Tako da ja, potem sem rekla nekako, okej, se bom temu posvetila, ker oboje show dance in salsa nekako ni šlo skupaj, se mi je malo vse prekrivalo. In sem se odločila za to pot. Potem pa kasneje, no, ne toliko kasneje, ali tako so se odvili dogodki, da so glih rabili učiteljice nove, zaradi tega, ker so se potem tiste prej, ne, to so bile Sabina Remškar, Irena Lesjak, Dominika, Andreja, so se odločile za druge poti, no, in potem sem jaz v to padla. Nova generacija. Ja, tako je, ne, vse se menja in sem začela poučevati salso. Potem pa kasneje so novi, ne vem, nekako sem tako narejena, da vedno iščem nove izzive, to tudi meni je veliko do tega, da se izpopolnjujem, da raziskujem in pol sem prišla do reggaetona prek Andreja Stewart. Nekako so me pol punce, ja, zakaj pa ti pol to ne bi učila, okej, sem začela še to učiti, ja. Tako da to je kar nekaj časa trajalo, potem pa tam okrog 2008 smo šli s faksom na prostovoljno potovanje, prostovoljno delo v Angolo za 1 mesec in pol. Vedno sem si želela iti v Afriko, samo nisem vedela, kako naj ta prvi obisk opravim, ker je vseeno zelo nepoznana država, mislim, kontinent, in v katero državo naj bi sploh šla in s kom in kako bi to organizirala. Bila sem še, recimo, mlada, naivna tudi, ne, pa tako. Pa da je dokaj varno, no, in ja, prek faksa teologije smo šli prostovoljno delati z mladimi. Super. Ja, to je bilo res zanimivo, fajn izkušnja in tam sem spoznala kizombo, ker takrat v bistvu še nisem sploh vedela veliko o kizombi.
Ampak si bila pa v izvornem. Ja, čisto nehotene, zelo naključno. Ne. In kuduro, to je afro-urbani ples, tudi iz Angole. Tako da ja, takrat sem še vedno delala v Salsoteki in so bili zelo odprti za moje nove ideje. Tako da sem jim še zdaj hvaležna, da so me podpirali, da so dali nekaj na moje mnenje in smo začeli z prvimi tečaji kizombe v Ljubljani. Tako, ne. No, in potem se to vse odvija, jaz se staram, druge vrednote in tako. In zdaj sem tukaj, kjer sem rekla, da mogoče je pa čas, da se malo umirim, res malo pogledam, kaj si res želim in se osredotočam samo na tisto, kar res čutim, kjer bi se mogla še sama izpopolniti in kaj bi lahko predala ljudem. In to si se osredotočila zdaj na kizombo tudi, za kizombo za dame predvsem, potem pa na afro-urbane plese. V Ljubljani tudi to sem bila zelo hvaležna, da sem prišla v stik z Mašo Kagao-Knez, ki je v bistvu ima korenine v Burkini Faso in je tukaj prva učiteljica afriških tradicionalnih oziroma dela tudi fusion pa sodobne afroplese, da sem lahko z njo sodelovala, ne, ker je bil to en tak fajn kontakt z Afriko oziroma s temi ritmi. Ja, tako da smo še zdaj povezani. Zdaj si zelo aktivna v plesu. Kako pa izgleda nekako tvoja rutina vsakodnevna oziroma tedenska? Ja, zdaj moram priznati, da ko sem bila mlajša oziroma back in the days, sem bila majčkeno bolj disciplinirana. Zdaj bi pa rada prišla nekako nazaj. In sicer zelo enostavno, mislim, ni enostavno, treba kar malo veliko discipline in volje. Najprej začnem z dihanjem. Zjutraj, ko vstanem, probam to vse, kar se je čez noč nakopičilo ali pa prejšnji dan, probam sprostiti. Naredim en mini stretching, potem pogledam, katere tečaje imam tisti dan, oziroma v bistvu se najlepši, najboljši mi je, da se pripravljam dneve vnaprej, ne isti dan, zaradi tega, ker ti, ko dobiš neko idejo, kaj bi učil oziroma kako bi učil, je fajn, da to prespiš in ti velikokrat potem naslednji dan pade kaj novega ali pa zamenjaš, to pa ne, to pa mogoče ne bi bilo. Se pravi, se pripravim na tečaje, zberem muziko, je kar tle tudi nekega dela, pa potem je tudi, se usedem za računalnik, ker je zdaj, sploh zdaj je promocija zelo pomembna, se trudim, tudi tukaj se moram še kar naučiti in brcentoriti, ampak dobro se trudim. Potem se pa odpravim ali na treninge, ali na tečaje, ali na nastop, če jo imam, ali na generalko vaje in tako. V vsem času, v študijih, na plesiščih se gotovo najdejo kakšni posebni trenutki, kakšni smešni, drugi pa mogoče malo bolj ganljivi. So kakšni taki trenutki tudi pri tebi bili? Ja, jih je kar nekaj. Na primer en tak od smešnih ali pa mogoče že malo nevarnih za mene je bil, ko sem plesala salso z enim učiteljem Alanom, ki je prihajal iz Francije učiti v Salsoteko. On je bil precej divje narave in je se odločil medtem, ko sva plesala, da bo v enem momentu mene dvignil, naredil en lift, takole na ramo gor me je posadil. Ni pa vedel, da se jaz teh dvigov precej bojim. No, in potem sem jaz ratala trda in sem hotela dol in sem naredila en tak mini preval, pa sem zagrabila njegovo nogo. In to je kar nekaj sekund trajalo in je on mene lovil, da jaz ne bi padla na glavo, jaz sem njega lovila, tako da je mogoče tistim, ki so gledali, zelo smešno gledati. Bilo meni ni bilo. Te pa mogoče malce strašljivo. Ja, precej, ja. Kaj pa ganljiv trenutek? Ja, ganljiv jih je bilo tudi kar nekaj, ampak na primer, če zdaj pomislim, ko smo z Mojco Horvat delali predstave za otroke, pa za mladino, takrat sem dobila ta
to ljubezen do odra. No, in ko sem nehala plesati, se je to mečkanje zamrlo in moja želja je bila vedno, da bi vsaj še enkrat lahko stopila na oder in sodelovala pri neki predstavi. In to se mi je pol tudi uresničilo leta 2000, se mi zdi, zdaj 16 ali celo 16, ne vem, zdaj mogoče sem narobe povedala datum, smo skupaj z ekipo, Maša Kagavknes je bila koreografinja, naredili predstavo Momentum, kjer je bilo v bistvu sodobni ples z afro malo povezan. In to je bilo res ful, ker sem delala s profesionalnimi plesalci tudi in pevci, glasbeniki in je bilo to res super doživetje. Druga taka ganljiva je bila pa recimo, vseh je bilo še veliko, ne? Je bila pa tudi pri predstavi Življenje je vrednota, kjer je moja sestra Maruša nekaj časa sodelovala in sem imela to čast oziroma to priložnost, da sva lahko skupaj na odru plesali. Ja, kaj 12 let mlajša, ne? Tako da se je kar precej razlike in ampak se je to ujelo na odru, tako da je bilo ful lepo.